Tako kot letos obeležuje 30 let Zveza slovenske podeželske mladine, se lahko z enako obletnico pohvali tudi večina društev podeželske mladine, ki so se pred 30 leti ustanovila na pobudo takratne kmetijske svetovalne službe. Ustanovila so se z namenom druženja, prostovoljnega povezovanja, strokovnega izobraževanja, ohranjanja kulturne dediščine in prenašanja znanja na mlajše generacije. Skupaj smo začrtali cilje, ustvarjali, organizirali razna predavanja, oglede, strokovne ekskurzije, ocenjevanja in razstave ter pripomogli k razvoju in širjenju kulture kmetijstva v določenem kraju. Tudi danes ni nič drugače. So mladi tako aktivni, ima zasluge Zveza slovenske podeželske mladine, ki s svojim pristopom in načinom razmišljanja soustvarja nov prostor v slovenski politiki za kmeta in kmečko mladino. Dragi mladi, vse najboljše za vaših 30 let. Hvala in pa pohvala za vse vaše aktivnosti, vse vaše uspehe in za vso sodelovanje, ki smo ga imeli. Prav tako vam želim za vsa nadaljnja leta, da si zastavite ambiciozne cilje. Brez vas bi bilo podeželje okrnjeno, mladi ste zelo pomembni za razvoj kmetijstva in pa za prihodnost kmetovanja v Sloveniji. Mi smo vam vedno na voljo, pripravljeni pomagati. Še enkrat hvala in pa srečno ter lepo praznovanje želim.